prvi oddaji druge sezone se Ale sooča z nizkim finančnim stanjem. Obiskal nas je Vid Valič in bili smo na pogrebu. Po nekaj mesecih trdega dela je finančno stanje še vedno ful nizko. Glik z dopusta in gledam tole cifre. Še kar isto. Ker cilje imamo jasne. Do poletja hočemo imeti prvo turistično turo. Koliko denarja hočemo, to vemo, bomo naslednji teden povedali. Edino to je ta prodaja, ne? Vse vete, kak pravi. Ko si ful nizko, znaš, si pač ful nizko, ne? Je pred nami so realne in mal manj realne opcije. Najdemo kakega poslovnega partnerja, ko ima uveljavljen biznis in ga k nam preklopi. Napraskamo vse, kar imamo. In gremo all in. Lahko tudi kar obupamo. Ampak zdaj odnehat, to je bilo pa reškoda. Zato, ker zadajo, stari, zadajo, smo pa not. Ne mine en dan, da nas ne bi kaka znana oseba klicala. Ej, stari, ko boš kaj povabil? Ko mu kaj nastopal tvoje odaje? In kdo smo mi, da bi jim rekli ne? Prvi se nam je imel možnost predstaviti, Vid Valič. Kaj biti malo zunaj, ne? Ja. Zmerno oblačno. Ja, zmerno dopretežno oblačno, ampak to se vremeno... Zakaj si hotel biti vodaj? Se, jaz nisem hotel. Ker je to najlepša in najboljša oddaja na internetu. Ja, vredi, vse vemo, ja. Sam v trenirki prideš? V trenirki? Če ste me iznevneso. Ja. Maš prav, ja? Res bi se lahko lepše oblekel za vašo oddajo. Gledališče si še? Ti misliš mojega brata, Domna, da rišel. Ti si bolj na televiziji, ne? Fajn. Ja. Vse sploh nisi bil tak slabaš. Mi ti hvala, Rini rekel, ne? Svoj, ko daš takle malo priliko. Vid se bo zihar zvlekel. Sentimentalni res ne smeš biti, zato ker biznis to je ko življeje. Vedeti moraš, kdaj se je treba posloviti od stvari, ki niso pomembne. Ja, tako je, ne? Ja, veš kaj. Ej, a ima kjer od vas še nekaj drobiža? Okej. Okay. Je folk žalosten, je folk radodaren, je treba probati izkoristiti. Kaj vse smo morali pokopati, da bomo v tej sezoni bolj finančno uspešni, vam razkrijemo čez 14 dni na istem kanalu.